Lepo pozdravljene, drage gledalke in spoštovani gledalci. Pa smo dočakali tudi poletje 2011. Ja, danes je prvi poletni dan in verjamem, da ste ga zajeli s polno žlico in da boste skozi vse poletje tako dobre volje, nasmejani, predvsem pa upam, da tudi zdravi. No, naša ekipa je bila spet delovno aktivna na vseh področjih, kjer se je kaj dogajalo, in pripravili smo vam spet informativno oddajo, za katero upam, da jo že nestrpno pričakujete. Osnovnošolska obveza se je s 15. junijem zaključila za slovenske devetošolce. Še zadnjič so stopili v šolo in se tako poslovili od učiteljev, delavcev in šolskih prostorov. Ob ritmih radetskeve koračnice, osmošolci pa so jim pripravili pravi špalir, je v šolske prostore še zadnjič stopila še ena generacija miklavške mladine. Res je, to je zadnja generacija, torej 8-letnega izobraževanja, in ta privilegij se jim je dejansko tudi poznal. To je 44 učencev, ki stopa na novo življenjsko pot. Ni močna generacija, močnejše generacije prihajajo od zadi. Slovo pa najsi so ga težko pričakovali, pa razkrije tudi drugačna čustva. Na vse zadnje so se tukaj tkala prijateljstva, socializacija, iskanje lastne identitete, osnova za številne spomine. Včasih so bili res agresivni dneve, naprimer, pristali so v bolnici, drugače pa je bilo samo vrede, smo se vrede razumeli tudi. Katja, pa ti? Jaz sem se v šoli počutila dobro, bili so zabavni dneve, včasih so bili tudi slabi dnevi, smo se kaj skregali, predvsem s dekleti, rada sem se družila predvsem s fanti. Dobro mi, ker pač je vredi bilo v šoli. Pa ti? Spoznal sem veliko prijateljev, naučil sem se veliko, fajn je bilo. Šolo bom zapustil z dobrimi spomini, ker smo se veliko smejali. V šolski javli so se od učencev prišli posloviti tudi njihovi učitelji in drugi zaposleni, pa starši, tudi babice in dedki. Uvodoma jih je pozdravila ravnateljica šole Duška Mihalič Mali. Izrazila je zadovoljstvo, da je drvo odličnosti, ki krasi steno jedilnice, dobilo novo vejo z imeni najboljših učencev. Ostale pa v nagovoru spomnila, da je modro življenja preprosta, če se vsak potrudi po svojih močeh in prevzema odgovornost za svoje odločitve. Da bi slednje imeli v nadaljem življenju veliko, je poudarila simboličnim darilom. Vsakemu je namenila svinčnik in poučno zgodbo. Kaj jim povedati? Kaj jim pokazati, da so nekaj posebnega? Se vsaka generacija je res specifična in posebna, ni kliše. In tako mi je se zgodba o svinčniku zdela zelo, zelo primerna. In vem, da jih bo spomnila. Torej, ni pomembna zunanjost, ampak vedno notranjost. In ravno grafitna oblika svinčnika, trdota in odločnost naj jih v življenju peljejo naprej. Kot je v navadi, so jim zabavno-kulturni program pripravili njihovi nasledniki, osmošolci, in jim na duhovit način pokazali, da jim je za vse nabrite misli in dejanje odpuščeno. Pomembna odpustnica pa je tudi uradno spričevalo. Podelili sta jih razredničarki, mnogi so prejeli tudi pohvale in priznanja za uspešno delo na drugih področjih v in izven šole. Pa šola ne gradi le na podajanju formalnega znanja, enako pomembno je privzgajanje vrednot. Ko smo delali anketo analize stanja pred 5 leti, smo gotovili, da smo v bistvu na enakih vrednotah skupaj z učenci. Le pri eni smo se razhajali in to je odgovornost do znanja, katero počasi tudi to privzgojujemo. To je medsebojno spoštovanje in da smo drug drugemu potrebni v življenju. In to vodilo, jaz mislim, da je pravo. Ob dobrem sodelovanju med šolo in starši so učencem dani temeljni pogoji za razvoj zadovoljnega in odgovornega posameznika. Pri tem je vloga razrednika še kako ključna. Tako je, v osnovni šoli nekako dajemo tisto osnovnošolsko izobraževanje, hkrati pa otroke pripravljamo na življenje, ki ga lahko potem srečajo tudi, ko zapustijo domači kraj, ko se srečajo z novimi ljudmi in ko pridejo na srednje šole, kjer se morajo postaviti svojim znanjem in ne s tem položajem, ki ga imajo recimo otroci v kraju, kjer se vsi med seboj poznajo in tam si morajo ustvariti ugled, spoštovanje in svoje mesto tudi z veščinami, ki so pridobljene s komunikacijo. Besede zahvale pa so devetošolci namenili tudi svojima razredničarkama, vodstvu šole in vsem zaposlenim, ter tako pokazali, da cenijo in spoštujejo njihov 8-letni trud.
Zahvali se je pridružil tudi župan in bodočim srednješolcem zaželel veliko uspeha na novi poti, za sladko slovo pa so se vsi posladkali še s torto. Jeseni jih čaka nova šola, novi sošolci, novi učitelji in nov list v knjigi življenja. Do takrat pa srečno devetošolci. S poletjem se vsi veselimo morja, sonca in sprostitve. Letošnje poletje pa bo prav posebno tudi za 9. E razred osnovne šole Miklavž, ki zapušča osnovnošolske klopi. Najuspešnejše je s popotnico in darili v nadaljnje šolanje pospremil tudi župan naše občine. V sejni sobi Miklavške občine so v petek 16. junija, teden pred koncem pouka ostalih osnovnošolcev, svoj zaključek proslavili Miklavški odličnjaki. Ob tradicionalnem sprejemu odličnjakov je učence sprejel gospod župan skupaj z ravnateljico osnovne šole Dušanko Mihalič Mali ter svetnikom oziroma predstavnikom odbora za šolstvo in šport Egonom Repnikom. Osnovna šola je pravzaprav izjemno pomembna zaradi tega, ker da osnovo. Ne? Če ni prave osnove, je težko graditi na tem. Če hiša nima dobrih temeljev, je težko zgraditi. Tako je z učenjem in šolanjem tudi in očitno v tej naši šoli so uspešni, da v bistvu sproducirajo tudi take, bi rekel človek, lahko vrhunske učence, zato jim pač čestitamo. Vseh 8 let svojega šolanja je z odličnim uspehom zaključilo 11 učencev, 3 pa so bili odlični le v zadnjem 9. razredu. Zadnji razred pa je leto zaključilo nekoliko manj učencev. Imamo 9A in 9B, 21 in 23 devetošolce, torej skupaj 44. To so zadnje generacije, ki so v bistvu manj številčnejše, od zadnje prihajajo številčnejše generacije. Samega učnega uspeha v osnovnih šolah sicer več ni, a vseeno vrednotijo po rezultatih oziroma skupnih ocenah. Posebnost te generacije pa je tudi sprememba v šolskem sistemu iz 8 na 9 letko, kar pomeni, da so preskočili iz 7. v 9. razred. Za ves trud pa jih je nagradila tudi občina Miklavž. V glavnem zmeraj so ta darila povezana z tem, zakaj so to so knjige, s katerimi si lahko potem tudi v nadaljevanju zelo pomagajo in mislimo, da je to ta pravo, vsa druga darila se nekako zgubijo, to pa le ostane pa uporabno in predvsem je poudarek na uporabnosti. Občina podobne sprejme pripravlja vse od svoje ustanovitve. Gospod župan pa poleg talenta poudarja predvsem pomen trdega dela in truda. Ki so danes tukaj, pa seveda in vsaka generacija, ki prihaja, so pa punce in fantje, ki so znali to združiti. Ne? Se pravi, na eni strani jasno, da možnost in zmožnost učenja in na drugi strani seveda veliko trdega dela. Ne? In to je tisto, kar jim na nek način polagamo potem na dušo tudi vnaprej, da brez dela ničesar ni. In veliko talentov ostane samo talentov. Najuspešnejša med vsemi je bila v Miklavžu Nastja Sinovec, ki je na nacionalnem preverjanju znanja dosegla 100-odstoten uspeh. Zaključek osnovnega šolanja pa gleda z mešanimi občutki. Pač se malo bi mi bilo tako žal, ko sem se za njimi dobro razumela, samo vse se bomo še verjetno videli, pač bomo se še dobivali, pa to naprej pa grem na konzervatorij za glasbo in balet v Maribor glasbena smer. Za večino med njimi bo to poletje najbolj brezskrbno, do sedaj pa tudi v prihodnje. Morja bom šla, pa potem bom pa še šla v glasbeni kemp poleti. Mladim upom tako vsi želimo veliko šolskih in zasebnih uspehov in zmag. Društvo za zdrav način življenja GLOK Miklavž je v sodelovanju z občino in v okviru programa LAS Lastovka pripravilo še drugi niz predavanj v okviru projekta Pitna voda. Skrb nas vseh. Strokovnjakom smo lahko prisluhnili v četrtek 2. junija, naslov tokratne tematike pa je zaščita vodnih virov. Če izhajamo iz dejstva, da je voda v naši prehrani najpomembnejše živilo, je potem njena kemijska, še bolj pa mikrobiološka neoporečnost še kako pomembna. V mikrobiološkem pogledu pa imamo običajno samo akutni efekt, se pravi, ko zaužijemo tako vodo, v njej so mikroorganizmi, ki povzročijo bolezen v nekaj urah ali v nekaj dneh. In taka voda seveda
ne samo da povzroči obolenje pri človeku, ki v to vodo uživa, pač pa potem ta človek, ko zboli, povzroča oziroma je klicev nosec in bolezen lahko širi v svojo okolico. Naravno geografske razmere v Sloveniji omogočajo, da se javni vodovodni sistemi oskrbujejo preko različnih virov. Ja, vaš vodovodni sistem temelji na dveh vodnih virih, kolikor sem seznanjen, in sicer vodni vir Dobrovce in vodni vir Bohova, kjer imate poveč vodnjakov. In sicer je to podzemna voda iz delno iz prvega horizonta, se pravi podzemna voda, ki je nekako pod vplivom iz površine. Drug vir predstavljajo globlje ležeče plasti, ki so sicer boljše kvalitete, a se počasneje obnavljajo. Ustrezna kakovost pitne vode se zagotavlja preko različnih fizikalnih in kemijskih načinov čiščenja. Naš mariborski vodovod uporablja dezinfekcijo oziroma stabilizacijo vode s klorom. Pri mestni del do proti Cršaku, Lenartu, Hoče rač in tako naprej do Miklavža ima dezinfekcijo z dezinfekcijskimi sredstvi na osnovi aktivnega klora. Glavni krivci kemijskega onesnaževanja na našem področju so nitrati in pesticidi, ki se zaradi dobre prepustnosti zemlje hitro raztopijo v vodi. Dokaj stroga zakonodaja želi z rigoroznimi ukrepi njihov vnos omejiti, v praksi pa je to pomenilo tudi prestrukturiranje načina kmetovanja. Vodovarstvena območja oziroma ti kriteriji, te uredbe da, ampak to potrebuje pravzaprav celovit pristop k nasplošno ravnanju za tem vodnim prostorom, kar pomeni tudi, da moramo upoštevati socialno-ekonomske razmere, videnja, perspektivo teh družin, ki so tukaj, ki tudi tu živijo. To je namreč seveda en zelo pomemben velik del slovenskega prebivalstva. A zgolj zagotavljanje kvalitetne pitne vode ne zadošča. Pomemben parameter je tudi njena razpoložljivost oziroma vodna bilanca, ki za naše Dravsko polje ni ravno optimistična. Med drugim tudi Dravsko polje ima bolj negativno kot kako pozitivno bilanco. Ta negativna bilanca moramo pravzaprav tako razumeti, da je to nekako se moramo miselno usmeriti, da je to za zelo velike sisteme, in če govorimo, da je v teh velikem sistemu, to je cel ta bivalni prostor, negativna bilanca, to pomeni, da je to resen problem in da se moramo z njim seveda še kako ukvarjati. Stanje je tako zaskrbljujoče, da se moramo pravzaprav pri porabi vode, pri načrtovanju oskrbe z vodo še kako posvečati. Tudi zato moramo z vodo skrbno gospodariti. Zaprta pipa med umivanjem zob, pogostejše tuširanje kot kopanje, uporaba deževnice za zalivanje so majhni, a še kako pomembni prispevki k ohranjanju vode. Ne prat perila, če imaš samo dve cunji, ne? Ampak dejansko takrat, ko imaš poln, ne vem, cel pralni stroj ali pa pomivalni stroj, ali pa kaj tacka. Potem tudi ne uporabljati preveč pralnih spraškov in vsega tega. K varovanju vode pa sodi tudi skrb za okolje, tudi ustrezna raba plastičnih mas. Znaki na njej nam pomagajo pri ločevanju plastike, hkrati pa so pomembna informacija o njeni trajnosti. Da večkratna uporaba navadnih plastink za pijače ni primerna, nas je poučila Marta Vahtar. Problem je predvsem tem, da pravzaprav nikjer ne piše, ne, tudi na plastenkah ali kjerkoli ne piše, da pravzaprav so recimo plastenke z oznako ena, ne, da so pravzaprav namenjene predvsem enkratni uporabi. Ne. Da bi si lahko nalivali čiste vode še z naslednjimi generacijami. Ko se posamezne organizacije in društva podajo na samostojno pot, še skoraj ne vedo, kako hitro ob številnih zadolžitvah mine čas. Tako je tudi v Dravskem dvoru minilo prvo desetletje od ustanovitve Rdečega križa. Da so ta dogodek več kot primerno obelodanili, pa gotovo ni dvom in zakaj bi izgubljali besede, če lahko to pogledamo takoj zdaj. Pisal se je 4. julij leta 2001, ko so se po številnih pobudah predvsem Irene Štigli, takratne predsednice krajevnega sveta, vendarle zbrali ustanovni člani takrat sveže krajevne organizacije Rdečega križa Dravski dvor. In danes je od takrat minilo že 10 let. Zato so se na ta jubilej še kako vestno pripravljali v organizaciji. Dan D pa se je zgodil v petek 10. junija, ko se je izpeljala letna konferenca in predal namenu nov prapor. Sam začetek pa je bil namenjen zvoku harmonike in Roku Pahiču. Prav vse pa je pozdravila predsednica organizacije, ki se je s ponosom ozrla na prehojeno pot.
prehojena pot desetih let ni, tako so že omenili danes, neka dolga, dolga pot, ampak je bilo pa kar nekaj najrazličnejših stremnih, da imamo opravka z ljudmi, veste, da so kar težave, dan danes pa, ko je takšna kriza prisotna, tako velika brezposelnost, tako socialno ogroženi ljudje, ampak hvala Bogu moramo reči, tukaj pri naše ni takih drastičnih primerov, kar ste slišali, kaj se dogaja v Mariboru, mislim, da smo lahko vse zadovoljili, to, kaj dobimo, zato vse pohvale, tako za donatorska sredstva občine Miklavž in pa seveda za vso pripravo in vse ob močno združenje Rdečega križa Maribor, ki nam vse to pomaga z strokovnim vodstvom in z vsemi paketi, ki smo jih deležni. Vlogo predsednice je prevzela ob sami ustanovitvi in danes lahko zatrdi, da organizacijo po podpori vseh članov, predvsem pa prostovoljk, pušča pomemben pečat v kraju. Mislim, da je, to bo ste morali verjetno vprašati, katerega izmed teh naših ljudi bi bilo kar dobro. Sem priseljen, ka smo tukaj cirka 24 let, pa mislim, da sem se kar sama oživela in da so me tudi ljudje kar dokaj dobro sprejeli, prenesem pa marsikaj, to pa je tudi res. Nič ne jemljem za huda. Odgovornost je tako v krajovni organizaciji Rdečega križa poskrbi za paketno pomoč najpotrebnejšim, zbirajo oblačila, sodelujejo pri izpeljavi krvodalske akcije, pomen organizacije promovirajo med osnovnošolci, pa tudi v kraju povezujejo številne prijetne dogodke. Seveda pa je sam njihov proračun dokaj boren, skozi same finančne podatke pa nas je tokrat popeljala blagajničarka Majda Dobaj. Zdenka Polenik je v poročilu nadzornega odbora dejala, da finančno poslovanje ne izkazuje kakršnihkoli nepravilnosti. Zboru je prisostvovalo 46 članov, seveda pa jih je v kraju še kar nekaj več. Naše članstvo Rdečega križa je trenutno 94 članov, mi to evidentiramo vsakim koncem leta, ker posebej članarine ne pobiramo, to vse opravimo z kolendarji, to zabeležimo. Mislim, da je kar zadovoljivo 94 družin, v ozadju je to 94 družin ali 94 hišnih števil, v katerih so družine. Bili bi pa zelo, zelo veseli, če bi lahko dobili še koga med aktiviste prostovoljce. Nekaj nam jih je kar odstoplo zaradi prezasedenosti, ljudje imajo najrazličnejše stvari. Najpomembnejše dejanje 10. obletnice organizacije pa je bilo vsekako razvitje praporja, katera čast je pripadla Bertu Poleniku. Ob jubileju pa besed niso hranili povabljeni gostje, predvsem župan in predsednik območnega združenja Maribor Alojz Kovačič. Z dobrimi nameni pa so se oglasili še predsedniki preostalih organizacij v občini, Dravsko-dvorski krajevni svet in upokojenci ter predstavnik Gloga in krajevnega sveta Skoke. S priznani pa so se nagradili nekateri zanesenjaki organizacije, kot so Milena Štiglic, Ivan Anka Kancler, Anica Lah in Milena Kosanč. Še kako pomemben pa je dobrobit krvodajalcev, katerih tudi v Dravskem dvoru ne manjka. Priznanja pa so tako prejeli za prvo darovanje Rebeka Senekovič, za mnogo več pa Alojz Štiglic, Damjan Godec, Renato in Primož Pehar, Alen Bohak ter Justin Bohak, ki je prejel priznanje za kar 50-kratno darovanje te dragocene tekočine. Ne vem, kaj ne rečem, ampak nekaj mi je reklo, da moram to in sem se odločil že pred mnogimi leti. In od takrat naprej, torej z veseljem, to počnete. Koliko krat ste to doslej storili? To res veselje. Doslej sem dal 56 krat. Nit desetletnega delovanja krajovne organizacije Rdečega križa se je v Dravskem dvoru razvejala predvsem ob skrbi za bližnje, čemur je darovanje krvi le še nadgradnja dobrih namenov. Tako je osnova tudi za nadaljnjih kar nekaj desetletij prihodnosti organizacije zagotovljena. O tem in naslednjih jubilejih bomo gotovo poročali. Pred dnevi pa so se v naši občini srečali člani koronarnega kluba Maribor, kjer se povezuje veliko naših občanov. V prijetnem dopoldnevu so povezali druženje, nordijsko hojo in še ogled nekaterih znamenitosti v samem Miklavžu. V soboto 11. junija so se pred taborniškim domom v Miklavžu zbrali člani koronarnega kluba Maribor, ki ima status humanitarne organizacije in edinstveno poslanstvo za izvajanje rehabilitacije srčnih bolnikov. Moram reči, da klub je že bil ustanovljen 2005. Ne? Prvi predsednik je bil takrat gospod Anton Pesek, nastal je na pobudo Zveze klubov in društev Slovenije, ne? Koronarnih društev, potem na pobudo splošne bolnišnice takrat, če zdaj je to univerzitetni klinični center in za društvo za zdravo srce in ožilje, za zdravje za srce in ožilje in pa seveda na pobudo teh bolnikov laiko, ne, ker so se želeli neko združenje, kjer bi nadaljevali rehabilitacijo. Ne.
Približno 90 članov koronarnega kluba se je tako po zboru in okrepčilu pred domom tabornikov ter pozdravom župana Lea Kremžarja z nordijsko hojo podalo skozi kraj Miklavž, natančneje v smeri proti Miklavški cerkvi, kjer so si slednji ogledali oziroma pozornost namenili freski svetega Miklavža. Ta najstarejši del kraja pa se lahko pohvali tudi z rimskimi gomilami, kjer je člane koronarnega kluba pričakal predstavnik turističnega društva Miklavž Matjaž Grahornik in jih popeljal daleč nazaj v zgodovino v čase Rimljano. Tega rekreativno družabnega dogodka pa so se udeležili člani iz različnih okoliških občin. Imamo 12 vadbenih skupin in sicer 5 v Mariboru, ostale so pa v Rušah, Šentilju, Miklavž, Rače, Fram, Slivnica, ne, Slivnica je od lani, pravzaprav letos tudi, ne, tako da se trudimo, da bi nas bilo, mislim, da bi bilo teh skupin čim več, ne, ker se mi zdi, da ta vadba in ne samo vadba, ki je res strokovno vodena, ne, pod nadzorom z usposobljenimi voditelji, vaditelji in potem tudi vsaka skupina ima svojega vodja, ki skrbi nekak za druženje, da skupina res obstaja. Tudi v kraju Miklavž od leta 2008 aktivno deluje vadbena skupina, ki tedensko skrbi za vodeno in kontrolirano fizično rehabilitacijo, ob tem ni nepomembna tudi psihološka podpora bolnikom. V glavnem na naše vaje hodijo, to se pravi srčni bolniki in pa seveda tudi vsi ostali, ki imajo dejavnike tveganja, to se pravi z sladkorno, visok krvni tlak, holesterol in pa seveda tudi vsi tisti, ki še želijo, da bi nekaj za svoje zdravje naredili. Ne? Sama vadba je prilagojena bolnikom, za kar pa skrbijo vaditelji, ki so usposobljene diplomirane medicinske sestre ali fizioterapevti ali študentje medicine, ki pa so opravili tudi specializirana izobraževanja. Zdaj sama vadba, če malo povem, poteka tako, ko pridemo se, v glavnem merimo krvni tlak za vse, ne? Potem imamo ogrevanje, telovadbo, sproščanje na koncu in zopet potem merjanje tlaka, kar seveda daje vaditelju pokazatelje za vse tiste, ki telovadijo, da če je vse vredno ali ne, ne. Poleg rednih vadbenih skupin pa klub svoj angažma usmerja tudi v strokovna predavanja, metode sproščanja, izlete in sodelovanja s podobnimi združenji. Koronarni klub deluje na naslovu Partizanska cesta 24 v Mariboru in trenutno združuje skorajšnjih 300 članov. Želijo pa medse pridobiti še več tistih, ki imajo težave s koronarno-srčnimi boleznimi. Ker pozeli smo nekaj aktivnosti, naredili smo, izdelali smo svoj plakat, ki smo ga pač obesili v vseh ambulantah, ne? Potem smo nekaj preko radija, ne? Tu še imamo premalo, mogoče smo še bi lahko več naredili, zveza nam sicer obljublja že nekaj časa spletno stran, ker se mi zdi, da danes na internet lahko vsakdo pogleda. Najizpodbiten cilj kluba pa je avtomatski defibrilator približa čim več lokalnim skupnostim oziroma njihovim občanom. Jaz mislim, da je želja nas vseh, ne, pravzaprav vsaka skupina, vadbena skupina bi morala imeti ta avtomatski defibrilator. Želimo si, da bi bili nameščeni v vseh krajih. Zdaj imamo danes že zagotovilo naše župana, ne, občine Miklavž, da potem enega že imamo nameščenega v Račah pri Pinosu. Na to temo smo imeli tudi izobraževanje vseh občanov zdaj pred kratkim. Nudenje prve pomoči in uporaba defibrilatorja resnično ohranja življenja, so še povzeli v koronarnem klubu Maribor. V Miklavškem društvu vinogradnikov se že vrsto let trudijo dvigovati kakovost vin in negovati tradicijo pridelovanja vrhunske kapljice. Čeprav je bila sama letina letos nekoliko slabša, so v društvu z delovanjem v preteklem letu zadovoljni. Šele, ko začneš te stvari malo delati, pa hoditi okrog, pa gledati, kak je to druge urejeno, ne, vidiš, koliko stvari še treba narediti, tak da tisto pravega zadovoljstva ni nikoli, ne, vedno se še bi dalo boljše. Društvo je v lanskem letu izvedlo celo vrsto raznih aktivnosti. Klasičen program totih vinogradniških društev, to je osnova priprava, ne, na to ocenjevanje, potem so izobraževanja, ne, potem je navadno pogled dobre prakse, ne, da se gre kam pogledati, kak druge delajo, pa potem še priprava na trgatev, pa pregled vin in tak naprej. Glavnem, če se le da, pač predvsem izobraževanje. Ne. Kljub uspešnemu dolgoletnemu delovanju v društvu, kar je seveda prav videl veliko možnosti za izboljšave. Ja, predvsem na tistem družabnem delu, pa bolj sodelovanju, pa tega je premalo, ne, ker preveč delamo, ne, in potem nam premalo časa, tako kot vsem, ne, ostane za tisto, kar na koncu delamo. Zdaj često delamo za to, da potem lahko pač se to pa tam, kak bi rekel, imamo sredstva in
bi morali imeti potem tudi čas za to, da potem se, kaj bi rekel, tisto kulturno druženje. Ne. Miklavški vinogradniki se vsako leto udeležijo ocenjevanja vin, kjer dobijo pogled v kvaliteto svoje vinske kapljice in smernice za nadaljni razvoj. Tako je bilo tudi letos, ko so bile sicer ocene nekoliko niže kot lani. Letina je bila, to se pravi 2010, slabša zaradi tega, ker je lani jesen, je bila začelo dež in je začelo tudi gneloba in posamezni vinogradi so praktično pustili pridelek v vinogradu, ker je pač gniloba uničila vse. No, jaz ali pa tudi naši so še nekako uspeli nekaj rešiti. Eni so pa takoj brali malo prej, pa so lahko pobrali zelo dobro. Ne. Tako da to je bila pač tisto, mi vedno čakamo, da bi bilo čim bolj optimalno zrelo in v tem se včasih malo zafrknemo, ne, da predolgo čakamo. Vsa vina, ki so prišla ocenjena, so bila niso bila ni kakovostna in vrhunska, ne, praktično ni bilo namiznih vin, niti ni bilo deželjnega vina. Na pamet ravno ne vem, vem pa, da je bilo 8 zlatih, ne, dočim ostale so bile srebrne, praktično bronastih ni bilo. Cilj je dosežen, ne, vsi pridelajo dobro vino, ne, zdaj odvisno je, zdaj ali malo boljše ali malo slabše, odvisno od letine, ne. Kakorkoli, dejstvo je, da je bila večina vin vrhunskih in da se tovrstna dejavnost v občini lepo razvija in zagotovo bo tako tudi v prihodnje. V času, ko so mnoga gospodinska opravila bistveno lažja zaradi strojev, se nič kolikokrat pozabi, kako pa so vse to počeli nekoč. Tako je po svoje zanimiva prireditev pranja perila na stari način, ki obuja to, kar se ne sme pozabiti. Seveda pa je na tej prireditvi, ki je potekala na študentih v Mariboru, sodelovala ekipa Peric Turističnega društva Miklavž. Že 9. leto za povrstjo je Turistično društvo Studenci pripravilo tekmovanje pranja perila na star način, ki pa se leto zgodilo v soboto 11. junija. Zbor ekip Peric v popolni opremi s pridihom tradicije se je zgodil na platoju pri cerkvi svetega Jožefa na Studencih, odkoder je sprevod krenil proti zgodovinskemu Jožefovemu Studencu. Mi smo hoteli ponazoriti že od nekdaj, ko so naše babice vozile k temu Studencu perilo, nektere so tudi sistem služile denar, ker so za premožne tudi izprahnevale perilo pri tem, ampak je bilo tak, da ta Studenec je že od nekdaj, ampak bil je obnovljen 1930. leta, potem je seveda razpadal, ko je prišla era pralnih strojev. Zadnja obnova Jožefovega Studenca se je zgodila leta 2002 in takrat se je tudi prvič izpeljalo tekmovanje v pranju perila na star način. To krajinsko znamenitost pa s prikazom posredujejo tudi obiskovalcem splava na reki Dravi. Uvod v tekmovalni del prireditve so povzele domačinke iz Turističnega društva Studenci, na to pa so svoje sposobnosti in veščine z rifl mašinami in drugimi pripravki pokazali še perice Limbuša, Počehove, Bistricem Dravi, Topolšice in Turističnega društva Miklavž. Prav vse je budno v odmerjenem času spremljala ocenjevalna skupina. Mi smo bili pri prvem pranju in smo tudi danes že pri 11. pranju, tako da nismo tukaj novinci. Tako mislim, da nam je tudi kar dobro šlo od rok. Miklavške tekmovalke pa so se na ta dan še posebej pripravile. Poleg oprave so morale pridobiti še prave kose perila. Vse perice smo že toliko stare, da smo v resnici prale po teh načinih, tako da nismo rabili nekaj ekstra vežbat, perilo pa smo res pobirali vse sorodnikov in znancev, ker takega starega perila, ker dan so modri tangice, tega pa se danes ni pravilo, ker to bi prehitro bilo mimo. Da je delo šlo dobro in lažje od rok, so znale poskrbeti kar perice same. Seveda pa so ob tem za veselje poskrbele še štajerske frajtonarke, ki seveda niso prale, pač pa vlekle mehe, kot radi rečemo. Bile smo dobro opremljene, imeli smo celo 5 mladih harmonikark, ker vete, me ženske pri teh leti že imamo tako prste zvite od reume pa od raznih artritisov, tako da smo danes med se povabili mlade harmonikarke. Vsekakor pa ni šlo tudi brez moške komande. Ja, seveda, vzeli smo zdrave našega vzdrževalca, naših strojev, če se pa kje nažgemo, pa nas tudi s tem vozičkom domov zvozi.
Tudi preostale tekmovalne skupine so se še kako izkazale s svojo izvirnostjo predstavitve in prav vse perice so bile vesele ob svojem delu. Tako ni čudno, da so zraven še kakšno zapele in tudi moški so znali pridati svoj pečat. Tako da so se obiskovalci tega tekmovanja peric še prisrčno nasmejali. Seveda pa se dan ob Jožefovem studencu še zdaleč ni zaključil s pranjem, saj se je na to na ploščadi pri Jožefovi cerkvi zgodilo še marsikaj. V prvi vrsti smo napravili otroško delavnico, da otroci ta čas, ko čakajo na svoj nastop, lahko delajo svoje izdelke. Zraven tega bo seveda nastopal vrtec studenci, osnovna šola, studenci, imamo tudi gasilce z prikazom avtomobila, tabornike in čebelarja, pa gojitelje male živali, ker otroci radi to gledajo in da se zamotijo, da so starši malo mirni. Seveda pa je prireditev določila še najperico, ki je prišla iz kulturnega društva Bistrica ob Dravi, še posebej razveselil pa je bil izbor najboljše ekipe, to pa so bile naše miklavške perice, združene pod okriljem turističnega društva. Zelo rade pridemo, to je druženje, med sabo se že poznamo z ostalimi društvi, skratka, namen je druženje in obujanje starih običajev. S takšnimi dogodki se torej le tako lahko podamo v čas nazaj in le za trenutek začutimo čas zgodovine in to predvsem skozi kmečke in gospodinska opravila, kjer pranje perila ni prinašalo le radost ob pesmi, predvsem pa težaško delo žensk, ko so to morale početi v prav vseh letnih časih. Najmlajše društvo upokojencev, društvo Modre jeseni Zdravskega dvora, je spet pokazalo svojo zavzetost za športno in družabno udejstovanje in pripravilo že četrti turnir v ruskem kegljanju. Tudi mi smo bili prisotni. Turnir se je pričel s pozdravom referenta za šport Bernarda Polenika in predsednice društva Mire Zelenik. Med gosti sta bila navzoča svetnik Jože Ekar ter gospod Župan, ki je pohvalil aktivnost članov podobnih društev in sekcij. Na kratko pa so bila tudi razložena pravila igre. Pravila ruskega kegljanja so takšna, na turnirjih, kak se pač prireditelj odloči. Mi smo se odločili za 5 metrov na polno, 5 metrov na čiščenje in 1 probni met. Tokrat se je turnirja udeležilo 23 ekip, 11 moških in 12 ženskih. Tradicionalno pa se ga udeležujejo pretežno društva iz Podravja. Te ekipe prihajajo iz Limbuš Pekre, Duplek, Hoče, Rogoza, Miklavža, Skoke, Dobrovce, Hoče, Prepolje, Starše, Bezena, upam, da sem vse naštela. Ponos društva pa je to leto posebna pridobitev v obliki notranjega keglišča, zaradi katerega je lahko tekmovanje potekalo na 2 koncih krati. Ja, ob tej priliki bi se posebej zahvala celotni občinski upravi, da so nas podprli za to, da imamo zdaj tudi zaprto notranje keglišče, kjer lahko tekmujemo tudi po zimi in tega smo zelo veseli, ker smo si že dolgo časa to želeli, da bomo lahko tudi po zimi na toplem kake med vrgli. Za tiste, ki nismo posebni poznavalci pravil ruskega kegljanja, pa še razlaga, kaj v tem športu pomeni riba. Riba pa pomeni, da nisi zadel nobenega kegla, nisi podrl nobenega kegla. Ko so padli vsi kegli, je sledila podelitev pokalov. V kategoriji ekipno ženske so slavile Lipe iz Limbuša, drugo mesto so zasedle kegljačice iz Dobrovc in tretje ekipa iz Razvanja. Najboljša tekmovalka turnirja je bila Metličar Ana iz Skok. Med moškimi so ekipno zmago doma odnesli igralci iz Rogoze, drugi so bili Dobrovčani, tretji pa gostje iz Hoč. Posamezno pa je največ spretnosti in podrtih kegljev med moškimi pokazal Franc Blažič iz Rogoze. Pred nekaj dnevi je bilo na naših nogometnih igriščih, torej v Miklavžu, še posebej živahno. Potekal je namreč mednarodni nogometni turnir, na katerem se je v različnih selekcijah v 2 dneh pomerilo preko 50 ekip iz Slovenije in tujine. Dogajanje je seveda zabeležila tudi naša kamera. Na tradicionalnem nogometnem turnirju se v različnih selekcijah v 2 dnevih med seboj pomerilo preko 50 ekip. Glede na zabavno vzdušje in obiskanost lahko rečemo, da je turnir popolnoma uspel. Ja, lahko povem, da imamo en tradicionalni mednarodni turnir, 7. zapovrstjo.
Imamo za 4 selekcije, za 6 let stare, 7 let, 8 let, 10 let stare. To pomeni, da včeraj v soboto so igrali 6 in 8 let stari otroci, danes pa 7 in 10 let stari. Tako da kar zdaj se približujemo počasi koncu. Organizator vsega skupaj je nogometni klub Miklavž. Normalno v sodelovanju vseh staršev, selekcije, članov upravnega odbora, saj vse, čisto vse delamo sami. Delamo sami in mislim, da bi mogel res tu pohvaliti starše, isto bi mogel pohvaliti sponzore, ker so nam ogromno pomagali, sploh pri izbiri srečolova, imeli smo tudi srečolov, tako da moram reči, da sam en, dva, tri tega ne morajo narediti. Poleg tekmovalne plati smo lahko videli zadovoljne obraze mladih iz različnih držav, ki so se družili med seboj in prav to je še pomembne od same podelitve pokalov. Sigurno druženje je zelo pomembno, da se otroci družijo, saj mi se udeležujemo tudi turnirje v tujini, bili smo v Banja Luki, bili smo v Trianinu, ti so zdaj tudi prišli k nam, lahko rečem, da so zdaj tudi bili iz Nemčije, iz Ulma, pa nas na turnirju in so navdušeni in nas že vabijo, da tudi bi se mi udeležili njihovega turnirja. Potem tudi organizacija glede tega, da se že en dan prej prihaja, da tukaj spijo, da so nekje 3 dni tukaj, da naši starši nekje tudi nam res pomaga, da nekje porazdelimo to odgovornost, da en skrbi za en klub, drugi skrbi za drugi klub, če god kaj rabijo, ne vem, od ogleda Maribora, stadiona, tako da ni samo res tisto samo igranje, ampak tudi druženje in najbolj nam je važno, da predstavljamo tudi naš kraj, občino, Slovenijo, državo in to mislim, da nam je zelo uspelo. Ob mednarodni udeležbi je zmeraj prostor tudi za primerjavo in pozicioniranje stanja v slovenskem nogometu, ki vsekakor, če že sodimo po peripetijah v prvi slovenski nogometni ligi, ni rožnato. Ne, lahko rečem, da smo kar dobri. Sicer nismo imeli nekih uspehov, da bi lahko rekli, da smo kje res zmagali, ampak bili smo res zelo dobri. Če ne vem, pri U8 selekciji sta dve ekipi, ki smo imeli sistem, da so 4 skupine bile po 5 ekipi, da igra vsak in da smo imeli dve ekipi, ki so v skupini zmagale vse tekme brez prejetega gola. Na turnirju je bil prisoten tudi predsednik medobčinske nogometne zveze Maribor dr. Rudi Turk, ki je na koncu podelil pokale in bil z videnim zelo zadovoljen, saj vse skupaj doseglo svoj namen. Več kot svoj namen. Še več bi morali imeti tega. Tu se vidi kome, kaj je nogomet in kako lahko nogomet združuje različne narode, različne generacije. Kako se kot ena krovna organizacija spopadate z nekimi težavami, kako spodbujate razvoj tovrstnih dogodkov, recimo razvoj nogometa pri nas? S tem se že obada Nogometna zveza Slovenije s tako imenovanim grassroots programom. Vse medobčinske nogometne zveze pa moramo skrbeti dalje za te mlade generacije, ker je dovolj je teh mladih. Samo mi moramo skrbeti, da bojo možnost imeli tekmovati in pa predvsem starši, da bodo zainteresirani, da bodo svoje otroke vodili tja, ker bodo vedeli, da so na varnem. V okviru turnirja je potekal še en dogodek, kajti na pobudo vulkanizerstva Lamot so ekipe nogometnega kluba Miklavž in Dobrovce in vsi prvo, drugo in tretji uvrščeni prejeli posebne svetleče jopiče, s katerimi bodo najmlajši na cesti bolje vidni, predvsem vozniki pa v pogledu na nje še bolj previdni. Skrb in zavedanje za varnost sta tako izjemno pomembna, kar je treba vzbuditi že pri najmlajših. Drage gledalke, spoštovani gledalci, pri koncu smo današnjega druženja. Če ste bili z nami, se vam za pozornost zahvaljujemo, sicer pa naj vas spomnimo, da bomo v tem mesecu delček Lenta prenesli tudi v Miklavž. Namreč potekal bo folk art v Miklavžu in to v sredo 29. junija od 19.30 dalje v športni dvorani pri nas, torej v Miklavžu. Pa še to je seveda zelo pomembno, vstop je prost. Naj bo torej za danes dovolj, lepo se imejte in srečno do naslednjega snidenja.